Velike kolesarske dirke ljudi masovno posedajo pred TV. Pri T2 vam omogočamo ogled najljubših dirk z edinstvenim časovnim zamikom s slikami in modrim gumbom za top dogodke. Zato T2 naročniki lahko športajo, ko jim paše in gledajo TV, kjerkoli želijo. T2 TV To Go. Časovni zamik s slikami in top dogodki za hiter ogled zanimivih športnih trenutkov. LG TV v T2 klubu na 36 obrokov.